Dovolj imam. Je tudi vaš dom zatohel, prašen in plesniv. Privoščite svojemu domu bolj zdravo rešitev. Mik okna z edinstvenim prezračevalnim sistemom Mikrovent, ki vaš dom napolni svežim in čistim zrakom tudi ob zaprtih oknih in brez izgube toplote. Mami, res diha. Kaj diha? Okna. Zdravo udobje, ki ga lahko privoščite svojemu domu in najdražjim. Mik, okna, ki dihajo.